Od lani nisi več samo reper, tekstopisec, ampak tudi univerzitetno diplomiran teolog. Kako da si se odločil za takšen študij, za takšno smer, ali ti pomaga pri pisanju pesmi? Ja, neke veščine so noter, kjer so, drugače pa tako. Zanimivo je videti, kako so ljudje dojemali Boga, še bolj pa tist, kar sem diplomiral, ker sem diplomiral iz Katara, to je pa ena v bistvu heretična zadeva. Če gledamo na Rimo katoliško cerkev, meni se zdi pa ful dobra in je tako zanimiva tema, dobri ljudje. Kakšna pa se ti zdi slovenska rap scena? Se ti zdi, da imamo dobro kvaliteto ali gre samo za kvantiteto? Ja, tako, imaš ful ljudi, ki delajo pa sam na masi, ne, in delajo toliko na kvaliteti. Bi pa rekel, da sem bil recimo na Obali, en fant Zofa, Ringe. Ful sem bil presenečen. Skoro so kakšni novi talenti in zanimivo je to vse spremljati. In jaz mislim, da je rap scena na pravi poti, ne? Da postane neki, še neki več. Ne? Da razvija se napolno. Leta 2007 ste izdali album Rapostol, kjer ste v bistvu prebudili znane zimzelene pesmi slovenske. Leta 2010 pa ste zapisali album o svojem naselju, savskem naselju. Kaj lahko pričakujemo v naslednjih projektih? Zdaj pa hip-hop plata, končno, ker zdaj praznujemo počas 10. obletnico, kar sem začel. In za tak lep jubilej pa res moraš narediti eno plato, ki je ono čista. Brav! Veš tista, ona, ki ti ga da. Poppy Choizli, bi lahko rekel, ne? Tako, trda plata. Ni noč v Vinkari, ni noč v nobi. Se bomo malo nazaj držati, bomo probali komu ugajati. Han direkt v glavo. Ti še kaj ne paše, boš še eno dubo. Tako, ta vibe je.